načrti, kako skušajo na določenem področju te človekove pravice spoštovati. Če so bili prej zavarovani samo člani društva, ki je bila večina prisiljena, da je postala član. In od leta 1963 nekateri posamezniki, ne člani, ko je bilo dovoljeno, ker je moral sam plačevati vse, pa večina tega ni zmogla. 67. leta oblast nič ne preprečuje. Ko mi pri škofiji ustanovimo sklad za nezavarovane duhovnike, da bi krili vsaj njihove zdravstvene pa druge stroške, ko bo zanje prišlo. Ni nasprotovanja. Nihče tega sklada nikoli ne kontrolira, nikoli ne preprečuje ali preganja. Leta 1971 nastane obvezno zdravstveno, leta 1973 obvezno pokojninsko zavarovanje, kako oblast dovoli preko škofije za vse, ki so nezavarovani. To se pravi, zdaj pa tudi ti duhovniki dobijo pravico, ki so prej samo nekateri imeli. To je samo tako en majhen pogled v to, kako sem jaz doživljal spreminjanje tempora mutantus, et nos mutavor in illis, spreminjanje ravnanja oblasti, tudi UDV. Zame, kad sem UDV imel stik leta 70. V Trebnjem smo se z občino zelo razumeli. Noter kakšno šaljivo stvar tudi povem. Pa bom zdaj povedal tole. Župan je bil bivši trebanjski ministrant. Predsednik sodišča, bivši trebanjski ministrant. Komandir milice, bivši ministrant v Velikih Laščah. In ko sem bil jaz enkrat povabljen k županu na pogovor, sta prišla predsednik sodišča pa komandir milice tudi v sobo. Pa je eden od njih pravi, slišali smo, da postavljate v oltar obrnen k ljudem, pa mi ne moramo tega jeti pogledati. Rekel, vem, vam bom predspovedal, samo predn bom to povedal, vam bom še nekaj rekel. Poslušajte, vsak fajmošter je brihne fante naredil za ministrante. Če je hotela partija, ki je brihnega imeti, je morala ministrante jeti. Nasmejali so se, noben zameril. In tako smo se pogovarjali. Me je župan klical na pogovor, kako pa kombinirani pogrebi. Pravi, da boste vedeli, zakaj gre. Če bo kdo z občine v službi umrl, hotel biti cerkveno pokopar, kako bo to šlo? Sem rekel, na komiteju se zmenite, pa mi povejte, kaj hočete biti. Ne, rekel, kar vi povejte. Jaz sem rekel, poslušajte, če bo cerkveni pogreb, je jasno, da bom jaz šel pred krstom. In da bo pred malo šel ministrant s križem, pa zraven dva ministranta s kadilnico, ki bodo pa drugi ljudje šli pa vedo, kako je navara pri pogrebu. Je rekel, so že zmenjena. Sem rekel, kaj ne. Ko bodo pa gasilci pa šolski otroci morali pred križem za pogrebom, bodo šli brez križa za pogrebom. Je rekel, vse skapljena novumnost, nažalost pa ne moramo drugače narediti. Tako smo se pogovarjali. In ko sem bil premeščen v Ljubljano zaradi sinode, ki je bila napovedana, da bi bil njen tajnik, me partijci opozorijo, zdaj pa partija pripravlja preganjanje naslednika, ki je bil že imenovan in so vedeli, kdo je moj vrstnik iz fakultete, vendar 4 leta mlajši od mene. Pa grem k ključarju Keku, to je stari oče tele Emanuelke sestre, kaj že je zdravnica, se zdaj imena njenega ne spomnim, Cvelbar se piše, njen oče je Tomaš Marjete, zdravljena družina, Kek, ključar na Pruski, tak se proti Trebnjemu odpre, vsak prvi petek spovedi kopkadilu, vsa njegova družina, grem k njemu, sem rekel, je kaj novega. Je rekel, slišimo, da boste Trebnje zapustili. Me rekel, samo to.
pa nič drugega. Ja je rekel pa to, da bodo preganjali naslednika. Rekel, zato sem prišel k vam. A ste vi pripravljeni jutri zjutraj iti, vi, potem pa od Mežana Dolzeta oče, ki je tudi ključar, duhovnik, že umrl, pa še en drug ključar, s prvim vlakom v Ljubljano na Škofu. Pa vam povem, nadškof nas ne bo preveč prijazno sprejel, ker intervencij škofija ne mara. Vi pa preprosto povejte, mi sprejmemo vsakega duhovnika, ki ga boste vi poslali. Premisliti pa je treba, ali je prav, da bi ta, ki je zdaj imenovan, trpeli vsi verniki, pa vsi farani, pa vsi občani zaradi tega. Jaz sem pa isti dan, vidite, mislim, da so oni v Ljubljani, šel v Ljubljano, ko pridem v pisarno, kancler, voditelj pisarne, Štojvence, odide ven, se vrne nazaj pa pravi, gospod nadškof hoče, da pridete k njemu. Takrat sem se pa spomnil, a viš, ključarji so bili tle. Pridem k nadškofu v sobo, je prijazno pozdravi. Ponudi sedež, kar nikoli delal, ker smo prišli, smo pač sedli. Ponudi, sedite se lepo. Prva beseda, ki reče, to so pa pametni možje. Zdaj boste pa vi šli, oba duhovnika obvestiti, da bodo dekreti menjani. In ko sem jaz k temu vrstniku Kovačiču Larotu že umrl, svojih 10 let, prišel v Stopiče, kar ni bilo v župnišču, sem šel po vrtu, pa je pa prišel po travniku, sem nasproti, sem mu povedal, že kaj gre, a je rekel tu, če me živa razkosa, jaz ga je. Kolara, jaz te razumem, te tudi poznam. Pa misliš, da je pametno. Ne samo, da boš ti trpel, da bo vsa fara trpela, pa vse drugo. In je pristal na spremembo dekreta. Pa sem prišel še v Šmarjeto, Zahra to obvesti, da bo spremenjen dekret. On ne v predosle, ampak v trebne, on pa ne v trebne, ampak v predosle. Tako so mi oblastniki pomagali. A smemo kaj taka povedati o partiji? Ali moramo? Kaj pa pravijo Evangeliji? Poglejte, in po letu 66 bomo rekli, nastane to zavarovanje, in leto 76 uveljavljajo zakonodaji človekove pravice, tudi v Sloveniji. In takrat se začnejo nove stvari. Leta 82 uradnica na komiteju za delo, ki sem jaz kdaj prihajal na pogovore, obvesti podpredsednika vlade Šinikoja, da je dikcija, srbska dikcija zakona iz leta 65 uvedla obvezno zavarovanje za vse verske služitelje. Pri nas tega niso izvedli. In je Šinikoj sam, brez kakršnekoli pobude, ukazal. Zdaj pa smejo duhovniki uveljaviti dobo od 65 do 72, 8 let, uveljaviti, ne dokupiti. Kakšna pa je razlika? Pri uveljavitvi se plača nominalni znesek leta 65, 66 nominalni, brez obresti. Pri dokupu bi morali plačati leta 82 prispevek za vseh 8 let. In ko mene na Zavodu za socialno zavarovanje, smo se zelo razumeli in so veliko pomagali, rečejo, dajte vendar vi takole narediti, pa dokupite vse pa voredo. Ne, sem rekel, gospa, jaz drugače premišljam. Jaz smo najprej uveljavil, bili smo zavarovani za 4. razred, 1. razred. Višji znesek seveda. Za 8 let sem plačal toliko, kako sem leta 82 plačal za celo leto. Sem rekel, si tako državo mora v raku seči, kot ko gospodarja z denarjem.
Špinigo je na poseben način spoštoval človekove pravice. Leta 1976 v Zakoniju, okrog leta 1975, dr. Šuštar je šel v Švici, tajnik škofovske konference Evropske, se udeležuje mednarodnih zborovanj, političnih, kaj jugoslovanski diplomat v Berlinu nagovori, dajte vendar sprijeti jugoslovanski potni list, pa z njim hodite na ta zborovanja. Partija išče svoj ugled po cerkvenih ljudeh. On pa pravi, ne bom tega naredil, vam bom povedal zakaj. Švicarskim potnim listom je več urad odprtih. In zato pomišlja leta 1977, ko jaz škofa Leniča na seji kapitla nagovorim, dajte vendar, ko greste med jeseneške duhovnike za pastoralo, ste odgovorni, telefonirati Šuštarju v Švico, da se srečata, pa ga prosite, da se vrne v Ljubljano. In res, srečala sta se, Šuštar ima pomisleka, kako me bo diplomat, konzulata, veleposlanika, kakorkoli sprejel, ko bom prišel. Ko je on najavil njim, da pride, kaj je vratar skozi nabito polno čakalnico peljal k veleposlaniku, da so vsi godrnjani, jugoslovanski delavci in drugi so tam stali. In je bil ves vesel, da mu je lahko dal jugoslovansko državljanstvo in jugoslovanski potni list. In on se je čez 7 tednov 2. januarja znašel v Ljubljani. In je bival v Ljubljani. In ko sva se midva pogovarjala, ker sva se že iz Trebnjega poznala, ker sem bil jaz pač župnik in tako naprej, mi je rekel, veš, ko je postal nadškof, če bodo mene oblastniki poklicali na pogovor, bom druge pošiljal. In če bodo kjerkrat hoteli govoriti z menoj o idealni zakonodaji, jim bom povedal, mi se ne bomo pogovarjali o idealno napisani zakonodaji, ampak o tem, kako se izpolnjuje. Vidite, to so stvari iz te preteklosti, v kakšni družbi smo živeli in vendar se je dalo marsikaj narediti. To vam omenjam od leta 90, nismo zmogli plačevanja prispevkov več, velika inflacija. Nadškof Šuštar večkrat reče, Šinigojov, ki je predsednik vlade, ko so sprejeli in tako naprej, dajte vendrelešnika poklicati na pogovor. In jaz sem 2. februarja dobil vabilo na pogovor za 5. februarja ob 12. ko je bila sobota. Ko sem stopil v kabinet, mi pravijo gospe, boste morali nažalost malo počakati, s tistim prednikom se je malo zavlekel pogovor. Rekel, nič hudega, počakam, pride Šinigoj na vrata, me povabi noter, sedeva na kanape, on na eno stran, jaz na drugo stran, pa mi reče, kaj je za en problem? Rekel, veste, problem je ta, da mi tega finančno več ne zmoremo. In jaz bi vas vprašal, ali se da to tako urediti, da bi mi v celoti plačevali zdravstveno zavarovanje in imeli te pravice, pokojninsko plačilo se pa zaustavi brez obresti in bomo to poravnali, ko bomo to mogli. On mi ga pravi, ne. Mi vemo, predsednik vlade, 90, da duhovniki skromno in težko shajajo. Denar bomo iskali tam, kjer je. Vi boste plačevali 40% celotnega zavarovanja, a ne boste izgubili nobene pravice, ne za priznanje pokojninske dobe, ne za zdravstveno oskrbo. In to je veljalo 3 leta. Mi smo dolžni to povedati, če želimo služiti resnici, pa evangelij resno jemljeno. Bom še nekaj misli, ki sem jih hotel posebej dati k temule povedati, povzel, upam, da vas ne bom predolgo zadržal. 3 evangelisti, sinoptični, Matej, Marko, Luka,
predstavijo pri zadnji večerji Jezusa, ko spremeni kruh v svoje telo, vino v svojo kri in naroči, to delajte v moj spomin. Janez, ki piše Evangelij 15-20 let za njimi, tega ne navede. Navede pa drug dogodek, da Jezus umiva učencem noge in vsi veste, da je Peter se nekako, da to pa ne boš ti meni delal. Če te ne bom nog umil, ne boš imel deleža z menoj. In ko je prenehal z umivanjem nog, jim je povedal, zgled sem vam dal, da bi tudi vi delali tako, kakor sem jaz vam storil. Da boste torej vi tudi najbolj ponižno človeško delo, ki je samo sužnjem dovoljeno v našem času, opravljali pri ljudeh. Zato ste poslani. In tako naprej. To se pravi, zgled sem vam dal, v dejanju sem vam pokazal, kaj vas čaka po mojem ustajenju in po prihodu Svetega Duha. Da se boste znali srečevati z vsakim človekom. Da se ne boste zaprli vase. Ko 12 pošlje v misijon, pravi evangelist, in reče Jezus, v nobeno samarijsko vesto ne vstopajte, ampak pojdite rajši k izgubljenim ovcam Izraelove hiše. Kaj pa on dela? On sam pa išče stike, tudi z ljudmi drugih rodov in ljudstev. Ne smemo pozabiti, da je bila Galileja naseljena ne samo z Judi, z mnogimi drugimi rodovi in narodnosti in se je imenovala poganska dežela in tako naprej, že pri Izaiju in podobne stvari. Ne? In sicer on sam išče stike z ljudmi drugih rodov in ljudstev in jih ne odklanja. Žena Kananejka, imenujejo drugi evangelist Sirofeničanka, doma severno od Palestine, zunaj Palestine. Prosi, da bi ozdravil njeno hčerko od delač kliče. In ko je Jezus zavrne to prošnjo, ni prav, da bi dajali kruh psičkom, tako so imenovali neizraelce psički, ona pravi, tudi psički jedo od drobtinic, ki padajo z gospodarjeve mize, pa z mize otrok. In Jezus upriča apostolu reči, žena, velika je tvoja vera. Evangelist pripomni, in od tiste ure je bila hčerka zdrava. Uči spoštovati ljudi tujega rodu, podobno s Aristotniku, tujcu, ko pride po četrtem poglavju Janezovega evangelija od Samarijanov spet v Galilejo. On pride z Kafarnauma, prosi za svojega služabnika. Da nekaj odgleda, če reče besedo, pa bo se tudi jaz, koliko vojaku kaj ukaže, Jezus na to njegovo besedo pravi, pri nekomer v Izraelu nisem našel takšne vere. In od tiste ure, reče evangelist, je bil služabnik zdrav. Hans Urs von Balthasar, znani teolog, okrog leta 1950, napiše knjige Schleifung der Bastionen. Zravnavanje okopov z zemljo, rušitev okopov. Katere okope misli? Cerkev se je proti nasprotnikom po Prvem Vatikanskem koncilu ogradila z okopi. Kaj pa tisti, ki so zunaj? Peljat, modus. Tudi, če se vaš svet pogubi. Ne. Kaj Jezus naredi? Jezus pokaže, da je treba, oziroma drugi Vatikanski koncil, te okope podre. Pa nam pravi, ne izhajati iz katekizemskega nauka, pa citirati, kaj morajo verovati. Ampak iz človeka, kako čuti, pa z njim se pogovarjati o tem in mu počasi odpirati skrivnost evangelija, pa pot do vere. Od človeka morate izhajati, ne od nauka. To dela partija, ideologija. Evangelije pa življenje. In zato
Spomnite se 8. poglavje Janezovega evangelija. Možje je ženo zasačijo v prešuštovanju. Jo pripeljejo pred Jezusa v templu. Mojzes nam ukazuje take kamnati. Kaj pa ti praviš? Jezus molči, piše po tleh, da je ta čas za premislek. Čez čas se pa vzravna pa pravi, kdor izmed vas je brez greha, naj prvi vrže kamen vanjo. Evangelist pravi, in začeli so odhajati, začenši od najstarejših. Ti so vedeli, kaj je življenje prišlo. Ko ostale ta sama reče, te ni nihče obsodil, on odgovori, nihče Gospod, tudi jaz te ne obsojam. Pojdi in ne greši več. Kaj je Jezus tem v dejanju pokazal? Tisto, kar je v govoru na gori govoril, vi ste slišali, ljubite svojega bližnjega, sovražite svojega sovražnika. Jaz pa vam pravim, ljubite svoje sovražnike. Molite za tiste, ki vas preganjajo, da boste res pokazali, da ste otroci nebeškega očeta. To delajte. Kakšno ljubezen do sovražnikov Jezus zahteva od nas? Na križu nam pokaže. Pribit na križ ga sramotijo. On pa moli, Oče, odpusti, saj ne vedo, kaj delajo.